predstavljeno v mali sceni. Ljudje, ki jih vidite pred seboj, so razne asistentke iz Sari Slivnik. Pravzaprav vsi, ki so ustvarjali to, jaz bi rekla, velika, mala predstava. Gre za besedilo, ki vsebinsko popolnoma se upada z večeritjo celotne sezone, to se pravi skrivnosti. Tudi sicer letos med malo in veliko sceno ne delamo nikakršnih razlik, gre pravzaprav samo ustreznejši format gledanja, teme se pa med seboj prepletajo oziroma dopolnjujejo. Besedilo je napisala zelo ugledna britanska avtorica, 42-letna Laura Waite, tudi sicer veliko igrana in nagrajevana. S tole igro, ki jo je prevajalka Tina Mahkota prevedla v Dragi doma sem, je pa tako rekoč čez noč napolnila londonsko nacionalno gledališče, prejela nagrado Laurence Olivierja in v istem času je dramaturginja te predstave Eva Mahkovic tudi zagnala alarm, tako da smo mi bili pravzaprav prvi, ki smo se potegovali za uprizoritev izven meja Anglije. Mislim, da smo tudi, če ne prvi, pa vsaj drugi ali tretji na tem v srednjeevropskem področju. Gre za besedilo, ki je na prvi pogled zelo živahno, pisano, radoživo, hecno in anekdotično v iztočnici. V bistvu gre pa za težko uprizorljiv tekst oziroma tekst, za katerega je treba izredno premisliti, kako ga postaviti na oder, ker nosi v sebi mnogo žgočih, skoraj bi rekla provokativnih istočnic na zdaj tako pogosto temo feminizma oziroma feminizmu. Osnovna situacija, ki vam jo bojo, koliko bojo pač želeli, še dalje razkrivali ustvarjalci predstave, je takale. Zelo uspešna poslovna ženska zgodnih srednjih let se enega lepega dne sooči s svojim lastnim razpoloženjem, namreč ne more več prinašati tega neoliberalskega drnca, v katerem je sicer dobro plačana in napreduje. In se odloči, da bo postala gospodinja. Še več, postala bo gospodinja iz tistih časov, ki so najbolj blagrovali in občudovali idealno gospodinstvo, to so 50. Več vam ne izdam. To pomeni gromozansko istočnico za ta dva zakonca, ki se odstopita živeti na ta način. In odletel plašč pisane zunanjosti in neke semikomedijske forme, ta igra zakoplje zelo globoko v mnoga vprašanja sodobnosti. To je v osnovi provokativno, delikatno, pikantno dramsko tkivo, do katerega upam, da ga bo čim večji del našega občinstva razumel pravilno. To se pravi, da bodo ljudje razmišljali, ko bodo šli iz dvorane in ne samo rekli, do tam je bilo smešno, od tam naprej je bilo pa malo manj smešno. To se pravi predstava, ki je zahtevala pomišljeno ravnanje in ki zahteva razmislek. Zdaj bom prebrala ustvarjalce. Na prvi pogled frivolno besedilo nam je bilo tako jasno, da moramo dobiti zelo dobrega prevajalca, ker skriva v sebi že besedilo mnoge pasti in obecali smo Tino Mahkoto.
ki si je vzela čas. Povabili smo mlado Nino Šurak, za katero smo verjeli, da bo kos tej v bistvu nitroglicerinski materiji. Dramaturginja je bila v naravni logiki, Eva Markovic, ki je besedilo našla. Scenograf je bil Jan Kukolnik z asistentko Sari Slivnik. Kostume je naredila Ina Ferlan. Avtor glasbe Laren Bonič Zdravič. Avtorica videa Bila Rusjan. Lektorica predstave Maja Cerar. Svetlobo je oblikoval Andrej Koležnik. In asistentka dramaturginje je bila Taja Lesjak-Šitek. V glavni vlogi ženske, ki sprejme tako drastično odločitev, nastopa Iva Kranjc-Babola. Njenega soproga igra Jure Henigman. Mamo te ženske, ki se je priselila k kuhavnici, igra Renata Oman. Prijateljico Tjaša Železnik, prijateljičinega moža Uroš Smolej in sodelavko, soproga iz pisarne, igrata v paternaciji Viktorija Vencik-Emšič in Miranda Trnjani. To je ekipa, ki